uspešna. Osvojil si naslov evropskega prvaka za mladince in mlajše člane, kar je bila poleg dveh posamičnih in štirih evropskih ekipnih že tvoja sedma kolajna s prvenstvom za mlajše člane. Zmagal si na tekmi svetovnega pokala v Španiji in celo v domačem Daxlu in tako svoje skupno tretje mesto v soštevku tega tekmovanja. Za povrh pa si na svetovnem ekipnem prvenstvu za člane v Pragi ustvoril še deveto mesto. Mislim, da se zaslužuje na pravo stran. Zanima nas, glede na to, da sem bil uspešen že prej, ali? Kateri so glavni razlogi za letošnje rezultate? Ja, vsak je na Dunaju in posamičnem svetovnem prvenstvu, ki je bil ena pravstva.